mi smo prišli v situacijo, ko se nekateri sploh ne želijo pogovarjati. Ker so oni najbolj pametni in če oni niso na oblasti, se pač ne bojo pogovarjati. Ampak RTV Slovenija, javna hiša, jim da besedo. In pol pa takole klatijo. Poglejmo Šarca. Podobno menita tudi predsednika strank, ki jo na Brdu ni bilo. Potem, ko nisi odgovoril na noben predlog, ki smo ga poslali iz opozicije, potem pa od te opozicije pričakuješ sodelovanje, to pač ni normalna politika. Ni normalna politika. In zdaj greš na nacionalko, ne udeležiš se pogovora, ki ga skliče predsednik republike, ne želi se pogovarjati, si totalno izključevalen, destruktiven, rušilen. Kritiziraš vse in počes, a s tem, da si sam odstopil iz vlade, ker si se usral, bom rekel, ustrašil. Ker enostavno nisi bil sposoben voditi te države. Ker nisi bil sposoben obladovati ali pa sodelovati z isto mislečimi. Ker pa vsi, ki ste bili v tisti vladi, pač niste marali Janeza Janše. Ne gremo se, ker mi smo najbolj pametni, mi vse vemo in če ni po naše, smo ko užaljeni otroci, splezamo na drevo, pa ne gremo nikoli več dol, ker so me užali.